Pozdravljeni. Hvala predsedujočemu za uvodno predstavitev. Hvala vodstvu stranke Nova Slovenija, da me je povabila k temu nagovoru. Zaradi povabila sem izredno počaščen. Še bolj sem pa zadovoljen, da sem bil povabljen govoriti o temi, ki me zadnje čase vedno bolj zanima in za katero sem prepričan, da je v ospredju tudi sedanje in bodoče usode naše slovenske domovine, to je o Evropski uniji znotraj zahodne civilizacije in znotraj svobodnega sveta. Posebej sem seveda danes vesel, da sem videl kar nekaj obrazov zadovoljnih, veselih svojih prijateljev, kolegov še iz pomladnih dni, v tistih zadnjih 80-ih letih po padcu Berlinskega zidu in v tistih dveh letih zgoščenega zgodovinskega časa nastajanja suverene Slovenije. Še posebej priznam, sem ganjen, ko sem videl danes in slišal gospo Lidijo Drobnič, sotrpinko in prijateljico moje mame, iz časov Ferdrenka, Kočevskega ženskega taborišča. Ampak, pojdimo na delo. Nekaj misli sem pripravil o današnji krizi Evropske unije, naše druge domovine in nekaj misli o morebitnih rešitvah iz te večplastne krize. Za uvod sem si nekaj minut pripravil zgodovinske predstavitve umestitve Slovenije v zahodno civilizacijo in v tem delu sem si zabeležil misli, tako da ne bom predolg. 2000 let ali 1500 let nekje vmes je stara geopolitična ločnica med vzhodno in zahodno Evropo. Ta se je na severu kontinenta ustalila šele v 14. stoletju na vzhodni državni meji nemškega viteškega reda in poteka od Rige na obali Finskega zaliva po vzhodnih mejah Estonije, Latvije, Litve in Poljske, nato preko vzhodnih meja bivšega Avstro-Ogrskega cesarstva, torej preko današnjih meja Češke, Slovaške, Madžarske, Hrvaške in Bosne, do Jadrana nekje med današnjim Skadrom in Budvo. Na jugu, preko Balkana, se je ta starodavna geopolitična ločnica ustalila že na ravnih mejah med antično Grčijo in antičnim Rimskim imperijem, pri najbolj severni antični grški jadranski koloniji Epidamnus. Namreč, zapravičujem, če sedem za trenutek malo dlje v zgodovino, rimski cesar Dioklecijan je proti koncu 3. stoletja našega štetja razdelil svoj imperij na 12 pokrajin dieces, njegov naslednik Teodozi pa je proti koncu 4. stoletja imperij dokončno razdelil na vzhodno in zahodno polovico. Na podlagi te delitve sta nato nastali dve sodobni krščanski civilizaciji, pravoslavna na vzhodu ter katoliška in protestantska na zahodu. Sledil je padec, precej kasneje, Konstantinopla pod turško oblast, ko ga je leta 1453 osvojil Mohamed II. Oba imperija, Habsburški in Otomanski, pa sta se soočila končno leta 1878 na starodavni antični zgodovinski civilizacijski meji na vzhodnih mejah Bosne, ki je ta istega leta prišla pod Avstro-Ogrsko upravo. Slednja je trajala do Prve svetovne vojne, potem pa se z Versajskim mirom na teh območjih ustanovi nova državna tvorba pod imenom Jugoslavija.
Jugoslavija je bila zgodovinska zmota, anomalija. Njen severozahodni del je bil namreč več kot 1500 let znotraj zahodne katoliške in protestantske civilizacije, njen jugovzhodni del pa enako obdobje znotraj vzhodne pravoslavne in muslimanske civilizacije. Obdobje te jugoslovanske civilizacijske in geopolitične zmote, anomalije, je trajalo vsega 70 let, od leta 1920 do leta 1991. To je v primerjavi z 1500 leti drugačnega položaja na Balkanu zanemarljivo kratko zgodovinsko obdobje. Umetna jugoslovanska tvorba se je začela razkrajati s padcem Berlinskega zidu in je odšla dokončno na smetišče zgodovine z uveljavitvijo Daytonskih sporazumov leta 1995. Ti sporazumi so namreč ponovno vzpostavili tisto evropsko ločnico med vzhodom in zahodom na jugu Evrope, ki sta jo pred 1500 leti zakoličila rimska cesarja Dioklecijan in Teodozijus. Od tu dalje se slovenske dežele vrnejo v civilizacijsko območje, ki so mu pripadale vseh teh 1500 minus 70 let. Izredno je bil pa ta premik javno zakoličen pred malo več kot 30 leti, ko so februarja leta 1987 izšli prispevki za slovenski nacionalni program za 57. številko Nove revije. Z temi prispevki so namreč Slovenci prvič v zgodovini dobili javno izjavo o programu samostojne nacionalne slovenske države, ne več le dežele z določeno avtonomijo znotraj Avstro-Ogrske ali znotraj monarhije južnih Slovanov ali znotraj Sovjetske zveze južnih Slovanov. Slovenski plebiscit, ki mu je sledila odcepitev od Jugoslavije leta 1990, ter nato slovenska referenduma za Evropsko unijo in za Severnoatlantsko zavezništvo leta 2003, moramo zato šteti za skupno celovito odločitev Slovencev in Slovenk za samostojno Slovenijo. Vendar, v kulturnem pogledu samostojno znotraj zahodne evropske civilizacije ter v svetovnem geopolitičnem pomenu znotraj svobodnega sveta. The free world. Konkretno pa se je Slovenija kot suverena država učlanila v Svet Evrope leta 1993, maja, z referendumi za Evropsko unijo in NATO 2003 in potem je še utrdila to svojo zahodno civilizacijsko povezavo z sprejemom denarne enote evra 2007, januarja in konec istega leta se je znašla znotraj šengenskih zunanjih meja Evropske unije. Zdaj prehajam na osrednjo temo tega svojega nagovora, na to, da Slovenija se nahaja zanesljivo znotraj Evropske unije, vendar se moramo spomniti najprej zgodovino evropske civilizacije zadnjih 300 let. To je 300 let vojaških spopadov in trpljenj prebivalstva zahodne in srednje Evrope. Nasprotno je pa zgodovina Evropske unije zadnjih 60 let zgodovina miru in napredka na teh istih
zahodno- in srednjeevropskih civilizacijskih območij. Ampak in v tem, zaradi tega se danes z zaskrbljenostjo sprašujemo, kam pravzaprav smo kot Slovenija umeščeni. Kakšna je narava te naše druge slovenske civilizacijske domovine, to je Evropske unije. V zadnjih nekaj letih, še posebej poudarjeno zadnje leto, se za zaskrbljenostjo sprašujemo, ali bo skupna denarna enota evra vzdržala, ali monetarna in fiskalna kriza Evropske unije, ki jo je spodbudila grška kriza proračunskega sistema, lahko tudi trajno zamaja to finančno skupnost Evropske unije. Drugič, ali deficit demokratične legitimitete in deficit javne odgovornosti centralnih organov Evropske unije ne povzroča tudi slabega vladanja in slabega upravljanja Evropske unije, ki že poškoduje sistemsko učinkovitost te naše druge domovine. Tretjič, priča smo neurejenemu množičnemu priseljevanju beguncev in ekonomskih migrantov preko šengenskih meja Evropske unije. Četrtič, priča smo varnostnim tveganjem spričo terorističnih groženj in napadov na osrednja območja Evropske unije. Zgodil se nam je odhod Združenega kraljestva, Velike Britanije in Severne Irske iz Evropske unije. Ta odhod je boleč. Iz Evropske unije je odšel njen najmočnejši center finančne industrije, vsa najbolj učinkovita vojaška moč Evropske unije. Odšel je član Evropske unije, ki na kontinentalni Evropi vendarle je učinkoval liberalno, tržno in z neko stoletno demokratsko tradicijo kompromisa in tolerance. In pred nekaj dnevi se je Evropska unija znašla pred zadnjim, izjemno pomembnim izzivom, namreč ameriškega možnega izolacionizma. Pri vseh teh tegobah Evropske unije je ona ostala pravzaprav na čistini, sama na tem evropskem zahodnem delu kontinenta ostaja brez zanesljivega zaščitnika in varuha in pred izzivom, da si pomaga sama. Navedene krize, naštel sem jih šest, se kumulirajo in poglabljajo. In kumulirajo se hkrati dokazi nesposobnosti političnega razreda in oblastnih elit Evropske unije, da bi te krize, te krizne situacije, vsako posebej in vse skupaj v njihovi celovitosti razrešili. Zanesljivih, premišljenih, celovitih odgovorov na te krizne situacije ni videti. Zlasti ne v krogih evropskih političnih organov in javnih osebnosti, celo ne v krogih intelektualnih in akademskih gremijev. Pojavljajo se, to je treba pošteno priznati od časa do časa, neke kratke javne izjave zaskrbljenosti in predlogov, kako rešiti krizo te naše skupne civilizacijske domovine, vendar brez kakršnih koli konkretnih celovitih idej o tem, kako zadevo spraviti v prave tire. Z zavedanjem, da
je skromnost vrlina, ki je ne smemo nikoli pozabiti. Na tem mestu spominjam na to, da je v Sloveniji aprila letos na mednarodni konferenci, ki jo je organizirala neka zasebna fakulteta, vendar je bila predstavljena neka vizija prihodne ustavne ureditve Evropske unije, ki bi si zaslužila nekaj več pozornosti, vendarle je bilo aprila javne pozornosti kar nekaj namenjenih ustreznim programskim predlogom za rešitev krize Evropske unije in tu je treba priznati predsedniku države, gospodu Pahorju, da je dovolj korenito in osebno angažirano se tudi zavzel za rešitev. No, in tu na tej točki predstavim nekaj, bi rekel, osebnih pogledov in pogledov moje skupine sodelavcev na to, kje iskati rešitve te večplastne krize, v kateri se nahajamo. Naš gost na aprilski konferenci, profesor Robert Badinter, ki je sam napisal že pred leti osnutek ustavne pogodbe za Evropsko unijo, ki ni bil sprejet kot nek uradni dokument, je povedal že aprila, da katerikoli ustavni dokument predstavlja nek politični inštrument, predstavlja pravno arhitekturo, predstavlja zgodovinski trenutek in je hkrati seveda literarno delo. Glede rešitve aktualne socialne, politične, zgodovinske krize Evropske unije, sem prepričan, ne dvomim, da jo je možno rešiti zgolj z nekimi dodatki, dopolnili ali celo celovito novo pogodbo o ustavi Evropske unije. Z neko novo ustavno pogodbo, s katero se uredi nekaj temeljnih, nerešenih vprašanj Evropske unije. Tu gre, pa nič ne poenostavljam, poskušam preiti k bistvu, za dve glavni vprašanji. Eno je, katere pristojnosti morajo evropski narodi, nacionalne države, prenesti z novo pogodbo na raven Unije, na centralne organe Unije. In drugo vprašanje, katere pravice in svoboščine državljanov, njihovih podjetij in narodov Unije naj še naprej in v še večji meri kot doslej ostanejo spoštovane in varovane. Najprej, katerim pristojnostim naj se nujno odrečejo in jih prenesejo na raven Unije članice te Unije oziroma narodi na podlagi svoje pravice do samoodločbe. Predvsem gre tu za definicijo ustavnega teritorija Evropske unije, tistega teritorija, ki je pravno in ustavno pravno urejen in varovan. Ne gre zdaj za neke pejorativne očitke o Evropi kot trdnjavi, kot zidovi, s katerimi je obdana Evropska unija in podobno. Gre za preprosto ugotovitev, da nacionalne države, kakor danes v Organizaciji združenih narodov na svetu obstajajo, imajo ustavna ozemlja, ki so urejena in varovana. In če naj Evropska unija bo tudi nek igralec vreden spoštovanja v globalnem planetarnem sistemu igralcev, potem mora
urediti, definirati svoje meje in jih tudi varovati, in braniti. To ne pomeni, da ona ni še vedno neka skupnost, ki temelji na spoštovanju človekovih socialnih in drugih pravic. Ne pomeni, da nimamo ves humanitarni instrumentari na razpolago za ljudi iz drugih kontinentov in drugih območij, ki so v stiski. Gre za to, da vemo, da smo neka skupnost, ki izpričuje toliko notranje kohezije, da ima pravico biti igralec v tem svetu, ki je zapleten, konflikten in v katerem je s težavo lahko preživeti. Ta zunanja meja Evropske unije mora biti varovana centralno. Ne tako, da slovenski policisti z nekaj pomoči svojih avstrijskih kolegov varujejo slovensko šengensko mejo, kakor vejo in znajo. To mora biti meja, ki je osrednje profesionalno urejeno varovana z Evropsko mejno policijo, z Evropsko obalno stražo in suportirana z Evropsko zunanjo obveščevalno službo in po možnosti z skupnimi obrambnimi silami Evropske unije, ki bi bile nekajkrat cenejše kot zanemarljive nacionalne vojske držav članic. Ta pristojnost varovanja zunanjih meja je neizbežno privzdignjena na ustavno raven ekskluzivnih pristojnosti Evropske unije. Niso to več deljene ali nacionalne, to je vendarle potrebno dvigniti na raven unije. Hkrati z vsemi temi drugimi aparati, ki naj zagotovijo spoštovanje in varovanje skupnih meja. Drugo vprašanje, ki ga je treba urediti z dopolnilom ustavne pogodbe, je ureditev demokratične legitimitete in učinkovitosti centralnih organov Unije. Sedanji sistem ni ne miš, ne tič, je napol demokratičen, napol anomičen. Sedanja izvršna parlamentarna oblast ne dosega ta ravni, nivoja ustavne demokracije nacionalnih držav. Delitev oblasti na nivoju Evropske unije ne obstaja in po klasični ustavni teoriji državna skupnost, ki ne pozna in nima urejene delitve oblasti med vejami, med glavnimi tremi vejami oblasti, nima ustave. In to je žal res. Evropska unija nima ustave, ne pozna delitve oblasti, ne pozna checks and balances, ravnotežja med glavnimi vejami oblasti, izvršno, zakonodajno in sodno. Sodna veja oblasti, Luksemburško sodišče, ni sporno, ni problematično, lahko z enakimi pristojnostmi in pravno legitimiteto deluje naprej, vendar glede izvršne in parlamentarne oblasti je treba se soočiti z dejstvom, da evropski demos, evropsko ljudstvo, torej ljudstvo kot skupnost državljanov, mora dobiti vzvode za to, da vpliva dejavno na izvršilno in parlamentarno vejo oblasti po načelu delitve oblasti. In tu se opravičujem za zelo oseben predlog, bi bil verjetno edini zares učinkovit in demokratično legitimen sistem neposrednih volitev izvršilne veje oblasti. Drugo temeljno vprašanje je pa, katere pravice in svoboščine naj znotraj Evropske unije z znanim ustavnim teritorijem in z varovanimi zunanjimi mejami
mejami ohranijo državljani, podjetja in narodi oziroma nacionalne države, članice Evropske unije. Tu je pa ideja našega koncepta ustavne bodoče ureditve Evropske unije zelo preprosta. Vse dosedanje in še več. Nacionalne države naj ohranijo enake suverene pravice kot dosedaj, z izjemo varovanja zunanjih meja, naj ohranijo vso svobodo in vse pravice svobodnega podjetništva, svobodnega pretoka kapitala, idej in ljudi znotraj Evropske unije, skratka pravice in svoboščine znotraj ustavnega teritorija ostajajo iste in še večje z opustitvijo številnih birokratskih pristojnosti, sedaj nelegitimnih, demokratično nelegitimiranih centralnih organov Unije. Zdaj pa, hvala lepa, da nam predolgo.